Nadaljujemo z mečno mišico. Spet za začetek anatomija. Glede mečne mišice vsi poznamo dvoglavo mečno mišico oziroma gastrocnemius. Gastrocnemius ima medialno in pa lateralno glavo, je dvosklepna mišica in tudi s tem se razlikuje od mišice, ki leži pod njo. Tiste pa soleus. Soleus je pa namreč gre tule zadaj pripenja se sicer na obe kosti in na tibio in na fibulo in gre navzdol ponovno tudi na Achillovo tetivo, enako kot gastrocnemius. Torej Achillova tetiva se pa prirašča dol na petnici. V redu, zdaj kaj bi še tule omenila? Tule lahko še ob strani omenimo fibularis longus. To je zelo tekaška mišica oziroma nisem spoznala še tekača, ki ne bi imel te mišice napete. Naš Jan vidim, da ni tekač, ampak ima vseeno tole ob strani to mišico zelo napeto. In ja, dajmo nadaljevati kar z gnetenjem meč. Prvo gnetenje bo enako, čisto enako, kot je bilo tudi pri zadnji loži. Torej gremo na strešico, prsti so skupaj, torej začnemo pri tem delu Achillove tetive in gnetemo navzgor, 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 poglejte, moja teža telesa pritiska, ne roke in navzgor, enako delam tudi v drugo smer spet. Če si predstavljate, oziroma tako kot vidite, jaz potiskam kri proti srcu, ampak roke se pomikajo navzdol. Dajmo še tu pri Achillovi malenkost narediti gnetenja. Dajmo tehniko ponavljati. Ja, to tehniko strešice boste zdaj kar pogosto videli. Tudi zdaj naslednjo tehniko imamo že objem. Objem smo tudi že spoznali. Dajmo zaključiti še tole, pa bomo šli na objem. Takle. Torej objem, da ponovim. Desna črka L, leva črka L, pridružim roki skupaj pri palcu in nogo objamem in gnetem navzgor, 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 do kolena navzgor in spet od korej gnetem navzdol. Zdaj, kjer pri mizi stojite, je vseeno, jaz večinoma stojim v tej poziciji, lahko stojite tako kot jaz zadaj pri nogi, torej pri stopalu, naredite iskreno, kako vam bolj paše. Tako da glede pozicije, ki jo imate, vseeno je pa važno, da so vaša ramena pri miru in pa da imate vzravnano hrbtenico. Evo, še zadnjič naredimo tole. Tretja tehnika bodo pa že mehke pesti. Tista je malo močnejša. Tretja tehnika je pa mehke pesti. Torej, tale roka prime ta palec, druga drugega, evo, da pokažem z obeh strani, in že gnetemo mečne mišice z mehkimi pestmi. Tule, če imate večje mečne mišice, torej da ima oseba res take široka meča, dajmo iti res iz vseh strani, dajmo še po zunanji strani pregnesti. Tule sem vam prej ravno omenjala mišico fibularis longus. Takle. Tudi to tehniko delamo lahko od zgoraj navzdol. V bistvu na tak način več naredimo, če smo iskreni. Na tak način naredimo dvojno delo, v bistvu v enakem času. In pa ravno čas je ponavadi tisti, ki nam omejuje, kako dolgo bomo kaj gnetli. Ker v eni uri, če smo iskreni, je zelo težko pregnesti res celo telo, še posebej športno masažo. Ura hitro teče, ja. Pregnetli smo mečno mišico, zdaj pa nas čaka še v bistvu razlepljanje tkiva. Z palci bomo ponovno zatipali na sredini linijo med medialno in lateralno glavo gastrocnemiusa in bomo lepo po tej liniji tokrat drseli navzgor, da malenkost razlepimo mišici.
Dajmo drseti, lepo, ponavadi je sredina, ponavadi je ta sredina med mišicami tudi sredina noge. Ni pa pogoj. Dajmo to ponoviti parkrat. Evole, tule se nam roke prav, se lepo vidi, da se zelo lepo vdre navznoter. Zdaj, zakaj je ta tehnika pomembna? Tehnika je pomembna zato, da se lepo ena in druga glava med sabo razlepita in temu primerno je mišica bolj funkcionalna in pa tudi bolj prekrvavljena. Pa tudi boli ponavadi. Dajmo z prsti, gremo še na utiranje na enaki poziciji. Edino, ker delamo res gastrohnemius, ne bomo začeli tule v tetivnem delu, ampak bomo začeli na samih trebuhih te mišice. Torej začnemo, tule se lepo vidi, tu je tetiva in tule nekje se začne potem trebušček navzgor. Gremo palec na palec, zato da jih lepo prišparamo, da si jih ne uničujemo točkovno. Točkovno delamo. Točkovno, popustim, točkovno, popustim. Dajmo delati s telesom, držo poravnamo. Ko boste že bolj vešči, vam predlagam, da tudi vrat ni celo masažo tule, zato ker masirajo vaše roke, ne vaše oči. Tako da, dajte imeti glavo, če se le da, čim bolj poravnano, ker če ne, boste slej ko prej tudi vi rabili masažo, ker vas bo vrat začel boleti. Evo, tole tehniko še ponovimo parkrat. Utiranje delamo v vse smeri, smo že rekli. Bomo pa naredili še utiranje ob straneh. Tisto bo pa na mišici soleus, tule je zdaj bolj recimo bilo za gastrohnemius in pa mišice, ko so pod gastrohnemiusom, tudi soleus je tamle. V glavnem, soleus se nam prikaže iz teh stranskih strani. Prav tule ob strani ga ponavadi lahko zatipamo in ločimo od gastrohnemiusa. Zdaj, utiranje bomo delali s tem, da bomo stiskali mišico skupaj iz obeh strani hkrati. Tako da, dajmo začeti s tem, dajmo začeti kar pri ahilovi tetivi in bomo začeli s vtiranjem tule spodaj, pa malenkost višje. Delam pincetni prijem trenutno, v pincetnem prijemu. Pa naprej. Če vas kak prst začne boleti, si lahko z drugo roko še pomagate pri pritisku. Ali pa spremenite pozicijo prstov, da delate malo s kazalcem, malo s sredincem, prstancem, čeprav prstanec je ponavadi ni toliko močen. Takle si lahko tule pomagamo. In navzgor. Tole je malo boleče, Jan, oprosti. Zdaj, če vaša roka ne doseže leve in desne strani okrog, ena roka na eni strani, druga na drugi strani in vtiramo. Tudi lahko gremo tudi prst na prst, pa si na tak način pomagamo. In navzgor. In navzgor. Enaka zgodba nazaj. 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 Med masažo ne pozabiti na mečne mišice, zato ker mečne mišice so tiste, zaradi katerih lahko hodite, lahko tečete, lahko se kakorkoli premikate od točke A do točke B. Tako da ne pozabljati na mečne mišice, ker so zelo pomembne mišice. Tudi tele mišice zdaj poleti največ otekajo. Recimo športna masaža je zelo kompatibilna z limfno drenažo, ki jo komot izvajate na koncu. Tako da zelo toplo priporočam, res. In pridemo še nazaj tule do ahilove tetive. Tu še lahko ahilovo tetivo pregnetemo, tudi v pincetnem prijemu. Pa tole ponavadi kar precej paše. Lahko z obema rokama. Evole. Tudi tetiva
rabi masažo, da se jo malenkost prekrvavi na tak način. Evo. Ko končamo z mečno mišico, zaključimo celo nogo lepo z površinskim glajenjem, pogladimo še nekajkrat, vrnemo brisačo nazaj, nogo pobrišemo, plus tu bi še omenila, dajte brisati osebo, recimo če začnem z zadnjico, dajte brisati osebo tudi z neko masažo, oziroma dajte izvajati mogoče gnetenje, ko brišete osebo, že zato, da tudi naredite s tem dvojno delo, tako da priporočam, no pa še prijetno je. Copy-paste na drugo nogo, pa se vidimo že na naslednji masaži nog spredaj.